lahko noč umiti zobki. Slovenska ljudska, hudič in tobak. Kmet je šel, da poseje pšenico. Nivo je imel že preorano. Seje, seje, ko pride k njemu mlad gospod, lepo oblečen, ves v črnem. In seže ta gospod v žep in vrže v nivo neko seme. Kmet je bil jezen. Vso pšenico sem prebral, je rekel. Ti mi boš pa spet plevel sem noter mešal. Je zaklel in se jezil, oni v črnem je pa rekel. Dobro, dobro, zapomni si. Čez leto pridem ravno na ta dan. In glej, da mi takrat poveš, kako se pravi temu, kar bo zraslo. Če ne uganeš, boš pa svojo dušo dal. Šele zdaj je kmet videl, da je to hudič. Tekel je domov in vse povedal svoji ženi. Lenice, ne boj, je rekla žena. Počakajva, da tisto najprej zraste, potem bova že videla, kaj je. In sta čakala in je res zraslo neko čudno listje, ki ga nista poznala. Kmet je iskal na vse strani. Spraševal je berače, šolane gospode, še po doktorja je šel. On bo zagotovo vedel, ko tudi sam kuha zdravila, si je mislil. A doktor je pogledal tisto listje in je rekel. Jaz sem za ljudi, jaz nisem za travo. In ni znal pomagati. Kmet je bil v skrbeh. Zadnjo noč sploh ni spal. Do jutra je tuhtal, kako naj se stepe s hudičem. Žena je pa le še enkrat stopila na njivo, da pogleda tisti plevel. Voha, prime list, ga pomečka, hudič že gre. Ko zagleda ženo sredi njive, se zadere. Pazi, baba, da mi tobaka ne polomiš. Žena je tekla domov, povedala možu, komaj je povedala, že je bil hudič ob njem. Zdaj pa le, je rekel. Reci, kaj je zraslo? Tobak, je rekel mož. In je samo še zasmrdelo in ni bilo hudiča nikjer več. Tobak je pa ostal. Še danes nam smrdi in škodo dela. Lahko noč umiti zobki.